Da tisti, ki ste mlajši, tega ne veste, ne, da sem nekoč bila tudi jaz učiteljica slovenskega jezika in književnosti, 30 let takega dela imam za sabo. Mi je pripadla ta čast, da vas pozdravim v Državnem zboru Republike Slovenije. Sem poslanka, zdaj 10 let. Hkrati pa v tem mandatu tudi predsednica odbora za kulturo, šolstvo, šport in mladino, za kar sem se zelo potrudila, da sem to postala. V prejšnjem mandatu sem bila namreč predsednica Komisije za peticije, ter človekove pravice in enake možnosti. No, pred tem sem bila pa podpredsednica za enake možnosti. Vidite, s katerimi zadevami se v glavnem ukvarjam. 90-članski državni zbor ima 4-letni mandat, kot veste, zdaj smo nekaj časa sicer brez enega poslanca, tako da smo 89-članski, kar ne pomeni, da državni zbor ne bi mogel upravljati vseh svojih funkcij, ker se pogosto zgodi, da je kdo tudi na bolniški odsotnosti. Ampak to je zgodba, ki zdaj polni časopise in o tej jaz ne bi govorila, ne, ker veste, da tudi zakonodaja neke konsekvence nalaga, če je poslanec obdolžen na več kot 6-mesečno zaporno kazen. Zdaj, kar zadeva stavbo in vse drugo, bom prepustila vodstvu, drugače bi pa jaz samo nekaj takih splošnih stvari iz življenja poslank in poslancev povedala. V slovenskem parlamentu še vedno govorimo o podzastopanosti žensk v politiki. 12 izvoljenih ali 13, kar zaradi nadomestila je še vedno eno najnižjih števil, tudi glede ne samo v absolutnih številkah, ampak tudi v odstotkovnih po odstotku. Zdaj, zaradi volilnega sistema sistem kvot ne more rešiti vsega tistega, kar je zvezano, kot veste, tudi s tem, v katerem volilnem okraju kandidiraš. No, jaz prihajam iz Maribora, to je 7. volilna enota z 11 okrajev in v 2 mandatih sem bila edina poslanka iz te volilne enote, v tem mandatu smo pa 3 in od tega v celi volilni enoti sem jaz edina ženska.